правом. Да не вен габош, я сам само право. Габош кой нареди три по твоя воля.
palo. No. Aha, to je totálně odporu. Liga. Najprej una separacija v Krmelan, pol una primita kiša, pol bojo eni taki katarasisti bloki v Kosezah, pol se pa une barne hiše, tam mora biti ful previta, tam se une tajne označbe. Tam mora pa levo si biti dol uno. Resunce stari po tak na cesti. Ja, glej pa voz, te kultura, se vem, kako je to. Ja, ve. Ja, ej. A gre voz? Do Blatna bodo nastopili še mošti na 15 km, skočili pa tudi Kašinec. Podrobnosti in spodobitev, kar nam bo v nadaljevanju poslal Dare Dukas. Zdaj mora je čilec. Bo? Ne dam pregleda stoka 2018. No, da se vozimo iz Krasnika proti Radeča. Deleč koleso gor, stari. To na vso je. Najvišje medijske pozornosti je bil deležen Volkar Dončič. Ali pa gor na javno vzhodno vas, stari moj, to je več kot 12. Lega, no, dobro, da. Pa pa gor, ki prideš tam, ki so šla čez tunel, pa tam pa imaš stojanko in si to velc ga zvijaš in ga čist od njih endahneš. Vlaga pa prej, da sem imela z Mitjo tam, da se v Piran zapeljala, ki si še dal pa v Piranu parkirati, pa sem parkirala, pa sem ga prišla gor na obzidje. Ja. Si že bil gor v Piranu na obzidju? Ja, bil, ja. No? Op, cirka pa obzidje. To je dvosmerno. Ja. In, no, a veš, kaos, Texas, Hong Kong. Mislim, ne, sem velik veliko. In, ja.
Ok, že v redu, ni panike. Ja vem, sam unik grejo gor, moj prednost. Začetek njegove prve sezone v najmočnejši ligi na svetu je... Ha, ta ograja. Viš, dobro je, da sem jaz to malo gledal na tebi na karti. Je najboljši strelec, se splača, najboljši košarkar na tebi. Sam, to moraš zelo šati... Menci, ja? Nau, igro za končnico. Čele? Dobre, zdaj, kaj pa zdaj? Zdaj pa una cerka, a veš, kaj je pa un triki križišče, ki mora takole notjeti. Vendar niso upravičili pridobljenega ugleda. V kvalifikacijah za svetovno prvenstvo so v Lestri, NBA-ju, je radio ugas. Radica Luke Donce. Vele bi cerkal. Lahko greva čele zdaj, ki poznava. Ja, jaz sem ven, kam bo šel. Jaz se ful znajdem, stari moj. Ja, jaz pa še manj, jaz pojma nimam, kje sem. Kaj, da bi bil doma, res. Zdaj pa tret, te štadion. Zdaj bo prva ulica, ki gre šla gor. Popolne se bo druga križišča, ki ne smeš iti gor. Tole. A lahko še, pa pa tole. Kaj doma? Ja, lahko. Kaj doma, stari, kaj da ja. Prule. Vite. A viš, to je ta triki vhod. Tole ti jaz zdaj lepo vem. Kaj doma? Drugat zgleda, kot pa na striki. Ja, zelo drugač. To je zame dvorišče. Ja, no. A veš, če gledaš tam na unimu mehanimu ekranu, se ne znajde. Mislim, moram pa desne držati. Gledaj, on tam ima avtobusov. A veš, takratka dva... Ko je to plodle gor? Takratka 12. Ja, zdaj pa tlele. Kaj nam bliš, a ne? Ja. Ok, pa to je glavna cesta. Kole? Za tele glavne, za ta kraj. Ja? A? Stari mor. Kaj doma? Zdaj je ta gre vred, ja, pa pol tam postaja. Viš, to je pa kraški rob tam prineš. Glej, tamle. To je po moja še v Grmijano, ta kamulam. Zdaj gre pa če, zdaj je autobus, ne? Doma. Aha, tole. Ta trik. Ok, tele do naravnost. Tele bova bo parkirala. Tle pa gledališče. Evo, tele bo parkirala. Ok, polka dol pridem, ne smem pozabiti pozicije shrati. Tle za som zaparkirati bova. Vidu že, to je teater. Ben hrabi. To je po Slovenija, če se namoče. Ne, Ne, tebe naprej. Ne, če se namoče. Osjeti si tako dobro. Za to cesto, ali... To je nudišnica drugače. To je bila nudišnica včas, ne? Zdaj pa vse to je en tak kulturni centrum. No in zdaj smo v Motovunu. Part ena konec.